Sovražim ta šport. Štefane! Tu se najbolj strn del. A, zakaj sem mogel to delati? Gled, piha meter v faco! Tole slabo kaže. Živjo in dobrodošli v četrto epizodo znotraj serije Preizkušam različne športe. V današnji epizodi je na vrsti cestno kolesarstvo. Današnji video bo malenkost bolj drugačen, kot ostali, na kakšen način boste videli v nadaljevanju. Preden pa začnemo dve stvari. Prvič, napišite v komentar, kdo mislite, da je tole. In drugič, a ste opazili, da sem na Instagramu postal verified? In ne, sploh nisem plačil 17 evrov na mesec za kaj tazga. Pa začnimo. Kdo bo torej moj današnji trener? Moj današnji trener bo Štefan Kovač, moj snemalec in editor. Ja, prav ste slišali. Zdaj se valjda sprašujete, zakaj pa te ne bi učil Roglič ali Pogačar? Bomo vprašali Štefana. Tukaj je. Par vprašanj. Prvič, zakaj mene danes ne bi učil, ne vem, Roglič ali Pogačar? Zakaj ravno ti? Zaradi tega, ker je Pogačar na turu Rogla pa nima cajta. Pošteno in razumljivo. Drugič, kakšne so tvoje osebne izkušnje z cestnim kolesarstvom? Ja, že ne 9 let dirkam cestnim kolesarjem, tako da sem že kar nekaj odvozil. Kakšne klube? Ja, v Sloveniji sem bil v različnih klubih, zdaj pa vozim za en avstrijski klub, Arborat in Feld am See, tako da nekaj sem že videl. Pa da se sprašujete, zakaj bomo zdaj cestno kolesarali? Zato, ker zdaj je Tour de France in da jaz vam nakažem, da dejansko ima potencial biti naslednji slovenski velemojster v cestnem kolesarstvu. Kroso! Roglič. Roglič. Jaz sem pa rekel, kaj je Roglič? Kroso! Kroso! Gremo se zdaj preobleči. Na kolesu se ne moreš takole oblečen pelati. Rabeš imeti zaščito za jajca. Štefan je lihka rekel, da moram biti brez gac spodi. A si ti gej, Štefan? Ne, to je... Pa če si jaz to podpiram, vse cool, Štefan. To je normalen pri kolesarjih. Dejansko so brez gac? Ja. Zakaj? Ker te drugače ožul. V kaj? Ti imaš hlače kolesarske, ki so pač v blazini, ne? Ok. Da te tlej spodi ne ožul. In če imel spodi še gate, bi se to drgnal. In ne, no go. Evo, Davida smo napravili v kolesarski dres, gleda, ker največji fan Primoža Rogliča. Drugač Pogačar, ampak hvala ti. Sem še nekaj moram reči. Celotna marketing ekipa, torej Matic in ostali iz trgovine Šport 11.11, najlepša hvala za tale izjemen kolo in tole opremo. Če kdorkoli od naših gledalcev potrebuje kaj, karkoli za, ne vem, gorski tek, turno smučanje ali za kolesarstvo, lej, tle imate, spodi v opisu posnetka imate link za trgovino Šport 11.11 in ja, to je to. Jaz sem pa zdaj premagati rekord Rogliča, goddammit. Drgat zune, ki še ne veste, ne kličem med žabe, koseški Tadej Roglič. Kogarkoli, v glavnem, David, a se nisva midva zmenila, da si boš pobril noge? Ne, zakaj? Vsak resen kolesar si brije noge. A hočeš postati rekord danes ali ne? Pa hočem, ampak je za neobritimi nogami. Gremo dalje. Najprej moramo Davidu razložiti, kako se sploh drži kolo, tlele, balanco. Kako jo boš držal? Ok, ena opcija je, da držiš tlele, druga opcija je, da držiš tlele, tretja opcija je, pa držiš tle spodi. Tlele imaš ročke, in najbolj pomembno je, da ugotoviš, da je to bremza, da je takole gre bremza. Sprednja? Ja, tale je sprednja, tale je zadnja. Eno pritisneš za težjo prestavo, eno pritisneš za lažjo prestavo. To mi ni jasno. A, torej višja prestava, nižja prestava. Ja. Kaj pa na levi? Je pa za ta spreden zobnik. Ja. Je pa lih obraten. Če daš obe, gre v težjo, če daš tega, gre dol. Pa zakaj lih obraten? Tu se samo zmede. Moram še jaz nekaj povedati, da ne. Opazili bose so moje čevli tejpani, celo tejpam. Zakaj? Ker jaz sem Štefanu skozi govoril, Štefan, jaz sem ogromno nogo, res široko nogo in on mi ni verjel. In ko sem dol jaz mojo nogo v to noter, je ugotovil, ok, tega se dejansko ne da zapet. Janez, pej po tejp. In evo nas, tukaj smo. Najprej bom Davide naučil malo tehnike na kolesu, da se mi ne bo ubil ta prvič, ko bo šla v ta prvi ovink, ampak še pred tem bo pa prva stvar, da ga naučim, kako se zapnejo pedala. Čevel moraš dati sem, David, potem sam upneš, ok? Važno, da pravilno, da greš, da priješ takole, ker na drugo stran pač ne bo ratal. Vse mi je jasen. Še malo naprej, še malo naprej. Še malo naprej. Ja, malo nazaj, malo nazaj. Dol pritisni. Zdaj pritisni dol. Kaj pa? Spreden mu delam dol. To. Ja, ok. A ja, to, ta zvuk ja, ramo. Ja, pedal pa upneš tako, da pač takole naven daš nogo. In najbolj pomembna stvar pri Davidu bo, da zdaj, ko se začenjamo učiti, da si v glavi vedno govoriš, zapecam, moram se odpet. Ker enkrat boš pozabil in boš kar naenkrat na tleh. Če padem, zahtevam vse stroške poškodbe od tvoje firme, tvojega kluba. Glavnem, če David pada Šport 11.11, ne gleda tega dela. Bo se zelo zdaj naučil tole. Kje je lukna? Pravo ga! Jaz sem upam, da se na tem nekaj ustavil, pa pozabil, da je zapet, ko bo sam padel. Veš, koliko dom sem rabil, da sem lukno zadel? Palim. Prva je šla, mislim, desna noga je šla prva. Leva noga. 20 krat vsaj. A je bilo še en krok.
Najprej bo šla z Davidom malo tehnike povadati. Ha, škoda, to bi pa še za kolesariti. Koliko jo vadijo 12-letniki? Štefan je rekel, da moram 20-krat za 5 pa od 5 tale te lukne. Evo, ena. Ven. Ta, čaki, sem bo uspel, uspel ne bo. Vsaki tu sem lukno, majke mi. Ne, ni mi uspel, ni mi uspel. Napačna stran, napačna stran. Kade med? Čaki. Zakaj je to tako težko? Evo ga, dva. Trgovina Športe, nice, nice. Še enkrat najlepša hvala. Če rabite, da vam zrihtam TikTok, sam povejte. Drugače, mogoče zgledam tukaj nesposoben, ampak za vodenje TikTok projektov sem dejansko zelo sposoben. Tukaj imate seznam 5 najuspešnejših slovenskih TikTok projektov lani augusta by Bloomberg Adria, by the way. Poglej, kje je te dva pa čempion. Ok, zdaj sem postavil tale poligon za Davida. In kaj boš naredil? Tle boš štartil, zapel boš oba pedala in potem boš šel levo, desno, levo. Ja, je lahko prav en krov, sem miril zapnem, ali moram prav iz mesta. Ne, point je, da se iz mesta zapneš. Če boš slučajen pršel v krizo, ja. Se spomen, da moraš odpet. Ok, cool. Ker če boš zapaničaru, bom padel potem. Se boš sam prevrnil. Ok, jaz predlagam, da prvo naš trener Štefan malo kaže. Ok, gremo. Da vidimo 10 let izkušenj. Mači kašel. Kako na to na mesto naredim? Pet malo bolj nazaj, veš, da šlah zapel. Prvi poskus Davida. David je na tleh. David je na tleh. Oh. Oh. Karjera se še niti začela ni in David je že na tleh. Zakaj moram na mestu zapet? A lahko dobim malo zaleta, pičko mater. Jaz sem prepričan, da David ni poslušal trenerjevih navodil in prej ni 20-krat zapel pa odpel, ker mu ne gre. Kolikrat sem? Dvakrat. Oh, kako sem se razbol moje noge. Šport 11-11, s kolesom je vse v redu. Poskuš dva v kratkem. Ti kar ostan, te, veš, kolesari smo bojevniki, tle ni pauze. Pri futbolu te bojo čakal, pri kolesarjenju grupa gre. Že ko sem se prbol desno. Ja, daj, no, mene te naočakal. Kukor je rekel Štefan, kolesari smo bojevniki. Zato pa jaz nisem kolesar. Tole slabo kaže. Poskuš številka 2, David, gremo. Lepo počas. Zavijaš levo, desno. Levo, desno. Šel sem prehiter. Teh napak več ponavljal ne bom. God damn it. Roke me na bremzi. Poskus številka 3. Zdaj je čas za Primož Kranjec. Ta sta fuloško. Obrn. Opa! Bo? Ja, fuck, sem se vse kurit. No, vse kolesari smo bojevniki. Pomagaj usta. Šte je to pa zato, ko sem rekel, Primož Kranjec, pa Tadej Roglič. To mi je karma. Si v redu? Ja. Trgovina Šport 11. Štefan si sposodil kolo, ne jaz, tako da on ima firmo doma, jaz nimam. Se bi rekel vse za kont, ampak veš, včasih je zdrav na prvem mestu. To bo lepa modrica. A imaš ti zavarovanje drugače zrihten? Mislim, da ne. Ker tole zdaj gre res v nevarne vode. Tako bom rekel, zavarovanje te Triglav, ne, fakt ne vem, če pri njih. Ne, drugače, vse je cool. Bravo, drugače. Noben ga nismo dobro. A res ste? Sam sebe. Ampak najče mi je pri Štefanu, ker tako še samozavestno, mislim, da mi jaz pri 100 kilah, brez izkušen, brez kakršnih koli izkušen, v prvo, brz, a ti vidiš to razlik, to je en meter. In on hoče, da jaz, pri skor 2 metri, so 100 kilami, nov na kolesu, čez te lukne grem, pa Štefan, pa se ti nisem Roglič. No zdaj po 3 poskusih vidimo, da je David dejansko ratal prije do konca, brez da bi karkoli podaril. Razen sebe. Ampak. Je pa dojel kar nekaj tehničnih stvari s tem, da je padel, tako da z njemu je vse v redu in s kolesom je vse v redu, tako da super. Bo pa... Z njemu je vse v redu. Jutro dobiš fotke modric. Ampak bomo še malo tole potrenirali, pa gremo pa na ovinke. Če še enkrat jim tole čez? Ja. Ma ne, pa mislim, da sem že dostkrat padel za tole. Res bi bilo cool, da enkrat še tole odpeleš. Veš, kako je pri stvareh, ker dobiš malo strahu, takoj moraš iti čez to. Ok, Štefan, imaš prav. Pač brat res hoče, da jaz omrem za YouTube. Enač, kaj da rečem, všeč mi, kaj Štefan podare kao brez poškodb. In da kao, to je kao osnovni trening za 12-letnike. Lepo počas, brez panike. Super. Evo, ujel boš, odlično ti gre. To je to. Fuck. To je bilo zelo že ful dober. Zdaj sem je tako ful clean mind. Ker on me je zvol s tem kao strahove, treba premagati. Ma košno strah, buras. Oni se mene bojijo. Sam mene dva, kad smo rabel past, pa že oblada. Ampak kukaj sem rekel, to bi je dejansko karma, zato ko sem rekel Tadej Roglič. Ampak jaz dejansko skozi smešam. Primož Pogač... Ne. Kako pravilno? Primož Roglič.
To daj pogače. Se opravičujem, ni namerno, I promise, ni namerno. Ena pomembna stvar pri kolesarjenju, pa da se razumeš s kolesom, je pa tudi, da kdaj vadeš tale track stand po kolesarskem žargonu. In zdaj bova z Davidom probala polžjo dirko, kakor se temu reče. Torej, od tega bidona in pa do enega bidona ene 5 metrov naprej. David bo šel lepo počas naprej, ampak vsem probu držati ravnoteže in tako bo dojel, kako funkcionira kolo. Ni šans, da se učenci, ki pridejo na prvič trening, učijo to vse v prvem treningu. To je zika neka stopnja 6 mesecev kasneje. A moram res na vaje delati. Ful mi je neodobno potem, ker sem že dvakrat padel. Zakaj je Štefan tako počasen? Čak, to ne vela. Še enkrat. Gremo še enkrat. David me je res hotel naštimati, da tega ne delava, ampak zdaj se mi zdi, kakor da mu tole postaje všeč. Le, on kar stoji, on kar lebdi, what the fuck? Ker bi se naučil to, kaj dela ona, ne? Ampak prvo čutim, ko sem razbol. A še kdo opazil, kako daje meni Štefan samo takšne vaje, kjer je šansa se razbijem zelo visoka? Kakšne bolj simple vaje, a veš, ne. Jaz mislim, da je Štefan dono z razlogom rekel, da mi bo on učil. Ker kakšen malo bo resen coč bi rekel, ma David, ma ne, kaj boš padel. Kaj je Štefan? O ja. Oja. Ok, zdaj bo z Davidom probala naštudirati, kako se odpele ovink. Za vami, gospod. Pridemo do ovinka, postavimo nogo, zabremzamo, v ovinku ne bremzaš, ko vidiš, da si izven ovinka, začneš naprej gant. Tudi ovinke v desno moramo znati odvozati, vse je isto. Da vidimo Davida. Tole zapinjanje bo danes kar lekcija. Težka lekcija. Dobro je, da kakšno rečeva še o varnosti na cesti. Ful si naredil na kolesu. Ja. Se lahko paziš ti, a ne? Sam moraš gledati tudi na druge, ker ni rečen, da bojo drugi vedno na te pazili. Yep. In tudi lik zaradi tega danes z Davidom snemamo tele v poslovni coni, kjer pač ni prometa, da smo varni. Ja, ker jaz sem skel neče bi upil zelo ob cesti pri pravtih, pri kombih, ker je odkoli mim tebe. Ja. Ne bi upil, ne, skel ne bi upil, ne bi upil. Tudi jaz Davida ne bi dol na cesto. Še posebej potem, ker sem se dvakrat skoraj bol, pri 0 km na uro. No, ampak na dirki po Franciji imajo pa v torek vožno na čas. A res to? A greva še to probati? Lahko. Skratka, zdaj gremo eno vožnjo na čas, tukaj gremo lepo ene 4 krokce. Prvo grem jaz, pa da vidim moj čas, pa še Štefan. Jaz sem sigurno, da ga lahko prehitim. 3, 4, zdaj. Ajde, greš, greš, greš. Štefan je rekel, tempiran tempo, da ne bom šel prehiter. Ah, noge pečejo. Pa še le prvi krok je. Tole je dejansko dlje, kot sem mislil. Zelo dlje. Aja, zato je kaj lažje, ker mi veter piha v hrbet. Tam pa bi je pihal v faco. Zunanja linija, ono trajno bi jo malo zaviramo. A, easy, pazi. To je bilo slabo. Zdaj treba zborbati na polovici si. Gled, piha vetor v faco. Kaj je pesek, opa. Zdaj pa zadnj krok, da ti nauke je žal, gremo. Svražam to na danes. Pro 100 kila. Gond kolo. Z vetorom v faco. Štefan. Hajde, David. Greš, ko. Svaka čas, David. Kako me noge peče. Čas si imel 7.53, 46. A je to dobro s tobo? 4,5 km. Kaj če počakamo, da vidimo, koliko bom šel jaz, pa boš potem videl? Pa da vidimo razliko med kreativcem oziroma... Ne kreativc. Nekdo, ki nikoli kolesar, hodil fitness, ima 100 kil, z nekom, ki ima 10 let izkušen, 30 kil, pa skos na polno kolesare. Pa da vidimo. Dame in gospodje, zdaj pa Štefan Kovač. 10 let izkušen, 3, 4, zdaj! Mislim, da bo na podlagi prvega kroga imel okoli 6 minut pa pol. Kar v bistvu pomeni, da jaz dejansko nisem toliko zaostal za njemu. Takšen tempo, še en klop! Še hitrejši kot prej. Dame in gospodje, v zadnjem šprintu, Štefan, Edrini, Kovač! 6 minut, 5 sekund! Ne verje ta hitrost! Veš, prehitel si me samo za minuto pa 35, jaz sem razočaran. Če mi daš en let treningov, pa 30 kil manj, prehitim. Zažgem te. Težko. Ja. Nekaj si zadihan. A veš, kaj rekel prej, idem bom šel v easy, ne bom reč pretirjavo, lega. Še jaz sem odih od njega. Jaz sem krnač. Na kavo sem še. Ja. Kam zdaj, Štefan? Se moram malo zadihati. Ne, si športnik. Gre naprej takoj? Ja. Ok. Pa bo je tako, ne? Danes je sobota, danes je na dirki po Franciji ena huda gorska etapa in pač kolesarjenje v klanci je tudi en velik del kolesarjenja.
Zato se zdi edin prav, da gre tudi David zale probat na en klanc. A smo za? Komi čakam. Prišli smo do vznožja Šmarjetne gore. To je eden zahtevnejših klancov v okolici. Si pripravljen? Ne. No, klanc traja tako, ene 2 km, narediš ene 200 metrov višinske razlike. To je povprečen naklon je tam okoli 10%. Težek je zaradi tega, ker se skor nikjer ne položi naklon. Ampak verjamemo v Davida. Najbolj smešen je to, kaj to delam po 4-kilometrskem teku na kolesu. Vožnji na čas. Vožnji na čas. To je moj prvi trening kolesarski v življenju. Tako, sa referenco. Pa prejte se v danes trening, fitness, 1 uro pol, sem povem. David me bo danes čist zasovražil. Unike še ne veste, išče mnogo ste malo pa sam pejmo, no. Da čim prej mire ta bolečinek. Čakaj, smo to še naštimat. Čakaj. A to je sta nižja predstava? Ja. O, hejano, brat, kako? Tle, moraš zmagati samo v glavi. Ni druge. Brat, moji možgani so prazni. O! Imam to. Bo še enkrat za štartu. Kje? Jaz te malo porinu, pa še enkrat za štartu. Šlej, prošla bova do vrha, ni druge. Ok, 3, 4, zdaj. Samo sem jaz. Ok, ok. Zakaj sem mogel to delati? Čaj, hvala pauze rabim. In koliko štiga dovor? Zdaj smo že na eni osmini, ampak to je že velik. Hajde, zapni. Ne bom zapil sploh. David bo rabil še malo pomoči. Kaj si rekel, David, zdaj najbolj strn del? Ja. Pa počak me, da prijem zraven, potem pa poribuje, prav? Ok. Fuck. Sorry, Štefan. O, gre. Počakam te zdaj. Štefan, jaz sem skoraj siguran, da unek, ki pride na prvi trening, nikoli to hraterajo. To izreš van, Janez. Tega gledalci ne rabijo videti. Jaz sem zdaj ostanem, ko to sovražim. Sovražim to šport. Najtežja stvar, ki si jo do zdaj naredil. Ampak potem boš najmočnejši... Štefane! Sorry! Bo? Ja, sem se ujel. Hoče sem te popraviti. Ja, ampak si me povlekel k sebi. Zdaj me je Štefan skoraj bol, ampak it's fine. Se kaj pa je moj YouTube, en tak popričan kanal. Kako sem te jaz prepričal to? Kaj ti je bilo, da si rekel, ja, grem? Prisilil si me, Štefan. Rekel si, cesta kolesarstva mora biti polet. Nimaš druge opcije. Ja, a kdo je bo učil? Rogvič ali Pogačar? Ne, jaz! Vse bo easy! Svaka čast. A vse se lahko staviš? Ne, hočem prije čim prej do vrha. 4 paci danes. 4 paci. Ampak, veliko si se naučil iz tega, kaj si narobe naredil, eh? Ja, ful. Zdaj veš, da ne boš naslednjič tako padel. Ne, naslednjič. Ni več kolesa. Zdaj stane še 150. Težko je, če prvič v lajfu kolesaraš. Zadnjih 50 metrov za Davida. To je to! Do črte, svaka čast! Bravo! Sovražim te, Štefan. Sovražim te, majke mi. Štefan, jaz prvič v lajfu kolesaram. Bra. Kako je bilo tep? Le, nisem lih ponosen, da sem toliko poziril. To res nisem ponosen. Ampak... Ni šlo drgač. Tam po 50 metrih jaz sem mislil, ni šans, da prilezeš gore. Ja, mislim, ni bil šans, če se ne bi jaz malo vstavil, da bi malo ti povlekel, a ne porinil. Torej, samaj, da si izbor bo gor. Jaz sem ful competitive person, ja veš. Ja. Sem zdaj nema mogel hoditi na par dni 100%. Za konec pa še en kratek intervju za Štefano. Pa začnimo. Koliko dober učenec je bil? Mene si kar presenetil. Ok, a misliš, da imam svetlo prihodnost v cestnem kolesarstvu? Ha, mislim, da bi bil dober šprinter, če bi se posvetil. Fair. Tvoje glavne 3 vrednote? Ta vprašanje je kar težek, vedno. Jaz bi rekel, da nek compassion, iskrenost, pa konc koncev ljubezen. Compassion? Ja. Ok, fair. Kaj ti pomeni oziroma predstavlja cestno kolesarstvo pa šport? Eno veliko, en velik passion, en veliko strast, tako. Compassion, passion. A to sta dve zelo različne stvari. Tvoja zaključna misl našim gledalcem? Ja, če se je kdo navdušil za cestno kolesarstvo, pa bi rad začel trenirati, imamo v Sloveniji veliko klubov, v Kranju, v Ljubljani, v Novem mestu, na Ptuju, tako da pogledajte si, tudi na Kolesarski zvezi Slovenije je vse napisan in upam, da sva vaju zabavala. 4-krat sem padel, tako da, opetkrat, tako da, jej! Hvala vsem za ogled našega posnetka, kot vedno dajte prosim lajkat, šerat, naroči se na kanal, 2 sekunde ti vzame, lej, samo to nariš. Nam pa ful pomaga, zakaj, ker lahko te hude vsebine delamo še naprej. Vsako soboto ob 11 imate nov video, tako da ja, pa dejte prosim komentirati spodje, v katerem športu naj se preizkusim te nič. Hvala še enkrat, jaz sem zdaj leharjem bombone, ker sem ful lačen in izvolite eno kemca.
Če kdo gleda tale video iz marketing ekipe Galete, moj Instagram, jaz ste Malec David, kaj imate pač moj Instagram, pošljete mi 500 €, ker vam delam tako promocijo. Hecam se.